živijo, danes pa bo uganka že nekoliko bolj zapletena. Ja, malce pa res in tudi malce bolj starodavna, namreč šli bomo nazaj v čas Egipčanov. In ne vem, ali si vedela, ampak Egipčani so že poznali ulomke, ja. Vendar pa so jih zapisovali na en tak svojevrsten način. In sicer so vsak ulomek poskušali predstaviti z vsoto ulomkov, ki imajo v števcu enico, imenovalec pa se lahko menja, vendar se ne sme nikoli ponoviti. Če vzameva tale primer, pet osmin so zapisali kot eno polovico plus eno osmino. Se ti zdi zapleteno? Ja. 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 Naj ti pa povem, da ima ta zapis zelo uporabno, eno zelo uporabno vrednost. In sicer, če imava tukaj pet hlebov kruha, ki jih želiva razdeliti med osem oseb. Kako bi to naredila, da bi bilo čim bolj naravno? Verjetno bi razrezala štiri štruce na polovico in bi vsak izmed njih dobil polovico štruce. Potem pa bi zadnjo štruco razrezala še na osmine. To je ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem kosov. Ja. In tako bi vsak izmed deležnikov dobil natanko enak delež. In kot vidiš, to je zapisano že v egipčanskem ulomku. Ena polovica plus ena osmina. Sedaj pa tvoja naloga, predlagam, da malce pobriševa tablo, je, da boš enak zapis poiskala za ulomek 9 enajstin, oziroma da boš 9 štruc kruha razdelila med 11 oseb. Izvoli. Tako kot ti bi začela s tem, da bi kruhe razrezala na polovico. In sicer 6. Tako. Ostane mi ta polovica. Tako je. Potem bi pa še razrezala te štruce in najraje pravzaprav na 11 delov. Ja, vendar to ne bi bilo prav, zato ker bi se nama potem v tem zapisu poleg ene polovice, ki jo že imava, trikrat ponovila enako lomek. Tako, ena enajstina. Torej, to ne bo v redu ideja. Treba bo malce drugače. Kaj pravi, potrebujem nekaj, kar je manjše od ene polovice. Tako. Ena tako. Tretjina. Ja, ena tretjina, vendar premisliva, če bi rezala na tretjine, bi tukaj dobila tri tretjine, pa še nove tri, pa 9 tretjin. Potem pa bi nam malce zmanjkalo potem za dodatne dve tretjine. Potem je pravi odgovor četrtine. Tako, deva razrezati te hlebce na četrtine. Tako, tu imava so ravno enake, štiri ampak kose, prav, ja. Tako. Tako in v tej delitvi, ko sva vsakemu izmed deležnikov dala še eno četrtino, ja, nama je ostala še ena četrtina tukajle. In ne smemo pozabiti na tole, polovico. Tole polovico, tako. In če sedaj pa ta preostala dela reževa na 11 enakih delov, pa v tem ulomku dobiva še eno 22-tino, ki pripada enajstini, ja, tele polovice in eno 44-tino. In to pa je zdaj najbolj pravična delitev za 11 oseb. Pa nam je uspelo. Tako je. Uroš, hvala lepa. Za kaj?